Februarja je ugledal luč sveta Jožef Blaznik, tiskar in založnik. Iz njegove tiskarne so prišle Prešernove poezije. Novembra so položili v zibelko Antona Martina Slomška, prvega mariborsko-levantinskega škofa, narodnega buditelja, pisatelja, pesnika. In 3. decembra je vrba nad Gorenjskem zaslišala jok dečka, ki mu posvečamo današnji kulturni praznik. Vrbi, srečni, dragi, domači vasi, je posvetil eno izmed svojih mojstrovin. Mnogo pa so jih uprizorili, zapeli ali recitirali učenci selniške osnovne šole. Res sem ponosna na njih, s tem so dokazali, da smo kulturna šola, da ta naziv opravičeno nosimo že vrsto let in trudili se bomo še naprej. Z odra Hrama kulture so se učenci poklonili tistim, ki so zapečatili kulturo slovenskega naroda. Obiskovalce so navdušili s programom. Mi najbolj vemo, kako se je naš slovenski jezik razvijal, kako smo ga pravzaprav sprejemali in kako ga še danes. Kar bi rekla, se čutimo prizadeti, ko marsikje izginja. Upam, da ne bo izginil. Pitakilje proslavi je to samo za pozdraviti. Z eno besedo čudovito. Res pregled naših res največjih mož skozi zgodovino in vsa čast vsem, ki so sodelovali in učiteljicam in učencem, res jim čestitam. Veliki može so tako postfestom gostovali v Hramu kulture Arnolda Tovornika, velikega moža za lokalno okolje, v katerem sedaj so ustvarjajo nove zgodbe. Smo lahko ponosni na naš selničane in na našo osnovno šolo. Jezik je pa osnova, spoh naroda, spoh naše kulture in po vsej verjetnosti brez jezika tudi nas ne bi bilo. Z tega razmerja terimi tudi Hram kulture je bil narejen v tej smeri, vidite, kako so predstavili igra, tekst, petje, nastopi, skratka, vse so dali nam in da smo dejansko ljudje, ki smo bili v dvorani, lahko občudovali, kaj znajo narediti otroci, če delajo z dobro voljo. Ne? Umetnost ne pozna meja. Spet trte so rodile, prijatelji vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi, vse skrbi, po trtih prsih ubudi.